resnikinci mi Slovenije 2012. Kot lahko vidite, uživam na soncu in se imam zelo, zelo fino, ampak kljub temu komaj čakam na zimo. In sicer zato, da vas lahko skupaj z kompasom povabim na najbolj vtekanski opening od 15. do 18. decembra v Schladmingu. Vendar to še ni vse, na ski openingu ne bomo samo smučali, ampak se bomo tudi vozili z čisto novimi modeli vozil znamke BMW.